Zavod Motovila je ob letošnjem rekordnem uspehu slovenskih organizacij na razpisu podprograma Kultura za projekte sodelovanja organiziral srečanje in predstavitev projektov uspešnih prijaviteljev. Na razpisu je bilo na evropski ravni odobrenih 66 projektov manjšega in 15 projektov večjega obsega. Med njimi je kar 7 projektov manjšega obsega slovenskim vodjo, poleg tega v projektih sodeluje še 10 slovenskih partnerjev. To pomeni, da slovenske organizacije sodelujejo v kar 20% vseh odobrenih mednarodnih projektov oziroma vsakem petem projektu. Na ta razpis je prispelo skoraj 550 prijav iz cele Evrope. V programu trenutno sodeluje 38 držav. Se pravi, konkurenca je zelo visoka. To veliko število vaših projektov, ne, je dejansko velik uspeh, če vidimo, da je v celem tem prostoru, ki je večji od Evropske unije, uspelo samo 81 projektom. Kar je tudi upogumljajoče, pa to v bistvu, če prijava eno leto ne uspe, je to v bistvu dobra lekcija za naslednje leto in se lahko nadgradi glede na tisti feedback, ki ga dobimo iz komisije. V fokusu projektov bodo različne teme. Največji sicer projektov s področja uprizoritvenih umetnosti in kulturne dediščine. Najprej naj povem, da smo zelo veseli, da nam je že drugič uspelo pridobiti projekte mednarodnega sodelovanja. Cilj projekta je torej ustvariti nova vedenja o kulturni dediščini migrantov v Evropi. Projekt je zasnovan tako, da bo krepil kompetence vključenih akterjev, akterk s pridobivanjem novih znanj o problematikah vezanih na spol, spolnost, spolne identitete. Želimo vzpostaviti agenta, ki bo promoviral balkanske avtorje v zahodni Evropi. Inovativen pristop k tehnikam improvizacijskega gledališča. Sem zelo vesel, da v bistvu nadgrajujemo zgodbo, ki smo jo že uspešno delali zadnja leta. Motovila z organizacijo tovrstnih dogodkov spodbuja mreženje in izmenjavo izkušenj. Medsebojna pomoč in sodelovanje sta namreč izjemno pomembni pri izvajanju mednarodnih projektov.